Zdravo, Mitja. Pred kratkim si podrl svoj osebni rekord na 10 km. Povej nam laikom, kako je teči 30 minut 10 km. Ja, v bistvu je zelo prijeten občutek. To je bilo zame prvič, da sem se spustil pod to magično, za nas magično mejo. Ja, in največkrat, ko se pogovarjam z rekreativnimi tekači, se pogovarjamo kot primerjava, kako to zgleda, če se peli zraven na koleso. Ne? In to je pravzaprav hitrost 20 km na uro, tako da kdor se rekreativno vozi na kolesu, mogoče lažje dobi občutek, kako to zgleda. Tako da tudi s kolesom se kar lepo zraven pelješ. Tako da ja, ni počasi. No? Tako da, sem pa vesel, no, da mi je vendarle uspelo iti prvič pod to na, za nas magično mejo. Ok, pa si v zadnjem času morda spremenil kaj glede prehrane, glede treningov, kakšne specifične spremembe? Težko bi izpostavil neko bistveno spremembo, da bi bila neka taka večja sprememba. Morda mi je šel na roko tudi ta koronski čas, ko smo bili doma, sem imel zato nekaj več časa za regeneracijo. Zagotovo sem bil bolj svež za treninge, ki sem jih lahko naredil bolj kvalitetno. Imel sem srečo s poškodbami, tako da sem se v bistvu lahko pripravljal skozi celotno zimo in pomlad po načrtu. Hkrati pa mogoče, glede na to, da je zdaj nekaj let minilo, odkar sem presedlal na daljše proge, sem se tudi sedaj končno adaptiral na te daljše teke, treninge. In da se to pravzaprav letos vse skupaj poklopilo in sem naredil ta korak naprej. Kaj pa športna prehrana? Kaj pa uporabljaš vse od športne prehrane? Kar se tiče prehranskih dodatkov, sodelujem s For Endurance. Uporabljam Regen, izotonike, med daljšimi treningi, energijske gele, multivitamine, omega-3 maščobe, tako da z vsemi temi dodatki se nekako pomagam, da izboljšam svojo regeneracijo. Se pravi, to pomeni pravzaprav, da v nekem krajšem časovnem obdobju lahko naredim več kvalitetnih treningov, hkrati pa se s tem zmanjšajo tudi možnosti za poškodbe. In sem vesel, da v bistvu sodelujemo s For Endurance zdaj v zadnjih letih in sem zelo zadovoljen. No. Super, hvala, Mitja.